Dober dan in lep pozdrav tudi z moje strani vsem, ki bodo gledali ta pogovor z mano. Kar se tiče mojega začetka političnega delovanja, seže to v leto 1990 in sicer takrat v februarju leta 1990 je prišel v Ormož Lojze Peterle. Prišel je predavati na temo Kristjan v politiki in takrat se nas je zbralo, mislim, da v župnijski dvorani kakih 150. Po tistem predavanju potem pa smo ustanovili stranko Slovenskih krščanskih demokratov. Čez 2 meseca po ustanovitvi, to je bilo v februarju, volitve pa so bile v aprilu istega leta, sem potem nastopil z stranko SKD na prvi takratni volitva še v skupščinski sistem in v družbeno-političnem zboru je Slovenska krščanska demokracija tukaj v Ormožu takoj dobila 25%. In od takrat naprej je tudi krščansko-demokratska stranka oziroma od leta 2000 Nova Slovenija v Ormožu najmočnejša stranka na lokalnem nivoju. Tako da moje politično delovanje v krščanski demokraciji je staro več kot 22 let. Torej, jaz sem prepričan, da tisti, ki se spusti na politično področje, mora vztrajati, tudi če pride včasih do kakšnih padcev, zdrsov. Sam sem seveda probal tako spone kot padce, ampak bi rekel, na lokalnem nivoju smo vedno iz volitve v volitve dosegali nek konstantni rezultat ali pa rezultat izboljševali. Tisto, kar se tiče seveda padce, je bolj sledilo na državnem nivoju. Leta 2008 je seveda bilo za nas izredno težavno, kajti Nova Slovenija takrat ni prišla v parlament, ampak hvala Bogu, dobre 3 leta pozneje smo to popravili, sedaj smo ponovno parlamentarna stranka. Treba je seveda vztrajati naprej. Če želimo v tej državi karkoli spremeniti, potem je vztrajnost na prvem mestu in jaz sem, tako kot je bilo postavljeno to vprašanje, tudi to naredil. Tako sem v začetku bil svetnik v občinskem svetu ali pa takrat še delegat leta 90, pozneje, ko so nastali občinski sveti, sem bil svetnik pa predsednik občinskega sveta, no zdaj sem pa že tudi drugi mandat župan občine Ormož, predtem pa sem bil od leta 2000 do leta 2008 tudi poslanec v državnem zboru. Nikoli v življenju nisem na to računal, to se mi je pač enostavno zgodilo, enostavno pač tako je prišlo. Torej, to sta 2 različne funkcije, sigurno je poslanec biti eno, potem to ni vseeno, ali si poslanec koalicije ali si poslanec opozicije. Včasih slišim, da ljudje rečejo, da poslanci nič ne delajo, jaz vem, da je to krvavo delo, zelo težavno, pa ne glede na to, če si član vladajoče koalicije ali pa opozicije, povsod si maksimalno angažiran in prav gotovo to slovenski poslanci so. Jaz mislim, da vse stranka, poslance naše stranke, bodi si nekoč krščansko-demokratske ali pa sedaj Nove Slovenije, pa so seveda bili še zlasti vedno med najbolj prizadevnimi. Posebno sedaj je, seveda, ko so samo 4, je to delo izredno težavno in vem, da dosti dela pride na njih. Kar se pa tiče biti župan, pa je seveda zadeva takšna, da je zakonodajna izvršilna funkcija vse v eni roki. Na državnem nivoju je to ločeno, poslanci so zakonodajna oblast, medtem ko na občinski ravni pa si eno in drugo in predvsem seveda razlikuje se potem, da kot župan odločaš o razporeditvi finančnih sredstev direktno, se pravi neposredno, medtem ko v parlamentu seveda tega ni. Tam je to odločanje indirektno preko zakonov, preko pač strategij, potem sprejemanja določenih direktiv in podobnega, programov in tako dalje. Ja, naša občina niti ni majhna, niti ni velika. Zdaj, če rečem po številu prebivalcev, nas je okrog 13 000, mogoče kakšen manj, kakšen več, odvisno pač od tega, kako se kdo narodi, pa kdo umre. Teritorijalno pa smo pravzaprav nekako, bi rekel, skoraj veliki, malo manj kot 1% velikosti Republike Slovenije. Imamo na tem teritoriju okoli 500 km cest občinske, to so lokalne ceste, javne poti, potem imamo blizu 700 km vodovoda
In da ne naštevam, se pravi, za vse to je odgovorna občina, poleg seveda te komunalne infrastrukture, pa za delovanje tudi šolstva, vrtcev, se pravi potem drugih nekaterih zavodov. Mi imamo v naši občini tudi dom za ostarele, potem so tu še knjižnica, lekarna, zdravstveni dom in veliko je teh inštitucij, potem so tu številna društva od kulturne, športne, gasilske, tako da teh dejavnosti je pravzaprav veliko in v občini pač mora župan za svojo občinsko upravo skrbeti za delovanje vseh teh struktur, za, bi rekel, izvrševanje tistih osnovnih potreb, ki jih ljudje rabijo v nekem lokalnem prostoru. Sve pa je znatna skrb tudi posvečena vsaki občini razvoju, to pa je pač skrb za to, da bi neki gospodarski razvoj nudil več delovnih mest, kajti to je danes v Sloveniji največji problem, da pač ni dovolj delovnih mest za mlade in da mladi odhajajo. Torej, če bi rekel, v teh 6 letih je sigurno bil največji projekt na področju občine Ormož izgradnja optičnega omrežja. Mi smo približno v 2/3 občine, ali pa če to rečem v procenti prebivalstva, okoli 60 do 70% prebivalstva zadovoljili z dostopom do širokopasovnega internetnega omrežja. To je bil projekt, ki je bil ocenjen nekje na približno 12 milijonov evrov. Potem pa je seveda bilo še več takšnih zadev, ki bodo ostale, tako je recimo nastal v Ormožu novi vrtec, 11 oddelčne. Potem obnovili smo eno zelo propadajočo grajsko pristavo, kjer je danes glasbena šola in pa muzej. Mogoče ta objekt omenim zato, ker je arhitektka, ki ga je projektirala Maruša Zorec, celo dobila lansko leto oziroma letošnjo leto Prešernovo nagrado za to, kar je naredila tu v Ormožu. Vse so pa potem še številne projekti, ki se izvajajo. Tako smo tudi recimo zgradili vodovodno zajetje, zelo velik projekt. V tem trenutku pa se predvsem ukvarjamo z gradnjo kanalizacije v naših vaseh in pripravljamo se in v kratkem bo tudi objavljen razpis za drugi največji projekt v zgodovini naše občine, to pa je rekonstrukcija in pa dograditev vodovoda, kjer je prav tako projekt ocenjen na približno 11 milijonov evrov in ga bomo v kratkem začeli tudi izvrševati. Ja, v bistvu jaz sem 3-krat kandidiral, predno sem postal prvi župan. To pomeni, da sem sam zavzel neko opozicijsko držo, seveda preko svojih predlogov tudi prišel do tega, da so me v tretje ljudje izvolili za župana. Seveda pa to pomeni, da se tudi pozneje sam srečaš pač z neko opozicijsko držo, ki pa včasih se mi zdi v današnjem času, ker je zadeva finančno, gospodarsko veliko bolj zaostrena, kot je bilo včasih, deluje nekoliko drugače, gre preko roba in mi se trenutno sicer srečujemo z malo številno opozicijo v občinskem svetu naše občine, je pa zelo glasna in pa zelo zahtevna, saj nam nenehno sklicuje neke izredne seje, ki pa praktično ne dajo neke dodane vrednosti. Ja, v bistvu je to stranka, v katero sem se zavestno vključil. Tako kot sem že uvodoma začel z članstvom v Slovenski krščanski demokrati. Leta 2000 je nastala Nova Slovenija, potem ko pač poskus združitve med Slovensko krščansko demokracijo in pa Slovensko ljudsko stranko ni uspel. Jaz mislim, da je pač to edina stranka na prostoru Republike Slovenije, ki gradi svoj program na resničnih vrednotah, to so vrednote nekega krščansko-moralno-etičnega nauka. To je sicer univerzalen, ampak v bistvu pa je malo ljudi, ki bi zavestno pa do konca prisegali na te vrednote. Tako da to je v bistvu tisto, kar je bilo moje življenjsko vodilo in kar vidim tudi v slovenskem političnem prostoru, zakaj je stranka, kot je Nova Slovenija, potrebna. To se je konec koncev pokazalo tudi na zadnjih volitvah lansko leto. Če se Nova Slovenija ne bi uvrstila v parlament, bi danes imeli, prepričan sem, neko drugačno vlado. Imeli bi vlado, ki bi jo najverjetneje vodil Zoran Janković. Za gospoda Jankovića pa lahko seveda slišimo, z čim se ga ne obremenjujejo v
mediji, ali bo seveda to tudi prišlo do sodnega epiloga, je drugo vprašanje, ampak že samo govorice v tej smeri so seveda zadosti, da sem prepričan, da pač gospod Janković ne bi bil dober za predsednika te države, predsednika te vlade v tej državi. In prav je tako, da je Nova Slovenija šla v vlado in da danes pač imamo neko desno-sredinsko vlado. Ja, uvrstitev Nove Slovenije v parlament je bil velik dosežek, torej zato je trebalo veliko garati. Tako da teh 5%, ki smo jih dosegli na zadnji volitvi, ni slab rezultat, če bili smo pričakovali nekoliko boljšega, ampak iz perspektive takratne izven parlamentarne stranke je seveda ta domet bil pač maksimalno tisti, kar se nam je lahko zgodilo. Sedaj pa je seveda treba graditi maksimalno naprej in seveda delati na tem, da bo stranka v parlamentu tudi ostala po naslednjih volitvah in jaz mislim, da temu tudi bo tako, kajti stranka bo odločilno pripomogla k temu, da bo Slovenija dejansko izšla iz te finančno-gospodarske krize. Torej, Ormož je zanimivo mesto, tukaj ob sosednji Hrvaški, ob reki Drave. Samo mesto ima približno 3000 prebivalcev. Zgodovina Ormoža segajo daleč nazaj v bronasto dobo. Mi seveda pričakujemo, da se bodo člani stranke in simpatizerji v velikem številu udeležili tabora. Pripravljamo kar 2 šotora za ta dogodek 10. junija. Poskrbeli bomo, da bo razpoloženje tukaj v Ormožu dobro. Tako da z mojega zornega kota bi seveda si želel, da bi čim več naših ljudi se odločilo in 10. junija prišlo v Ormož, mi pa bomo poskrbeli za vse tisto, da se boste v Ormožu, drage članice in člane ter simpatizerje, dobro počutili. Torej na taboru 10. junija pričakujemo tukaj v Ormožu veliko udeležbo, kajti to je prvi tabor po tistem, ko se je Nova Slovenija spet uvrstila med parlamentarne stranke. To bo tudi nek nov, bi rekel, zagon ali pa če hočete veter v jadra stranke. Seveda bom zelo vesel obiska tako predsednice, ki je ministrica za Slovence po svetu, kot tudi obrambnega ministra, potem seveda vseh poslancev, tako evropskega kot vse 4 v našem državnem zboru, pa seveda članov izvršilnega odbora, kot drugih pomembnih članov stranke, ki so v tem trenutku odgovorne bodisi za delovanje stranke na državnem nivoju ali pa na občinskih nivojih. Tako da pričakujem, da bodo tudi prišli kolegi župane, kolegi svetnike in pa seveda predsedniki občinskih odborov iz celotne Slovenije skupaj z svojimi člani. Lepo vabljeni vsi skupaj. V bistvu v Ormožu ni bilo take prireditve do sedaj, ki bi pripeljala, ne vem, 2-3 tisoč udeležencev. Manjše smo že imeli, ampak tudi tej bomo po organizacijski plati kos, tako da prostora bo zadosti za vse. Treba je samo priti v Ormož, to je vsa umetnost. Hvala tudi vam in še enkrat pričakujemo vas 10. junija v Ormožu.